Na Gorenjskem pod Krvavcem smo našli dve precej podobni hiši. Stojita na lepi osončeni parceli, druga ob drugi, in med njima ni nobene ograje. Istočasno sta ju namreč zgradila brata, vsak za svojo družino in s hvalevrednim namenom, da meja med njima nikoli ne bo. Nas pa je poleg povezanosti ogrelo še nekaj drugega. Obe hiši sta vsaka na svoj način prelep poklon lesu. Hiši sta si navzven nekoliko podobni, ampak navznoter sta precej različni. Povezuje pa ju ista stična točka, in sicer ljubezen do lesa. Neža in Matic, živijo. V vajni čudoviti hiši smo, kjer je veliko topline lesa, ampak v resnici ne bomo začeli s hišo. Tja še pridemo, ampak pridemo na zunanjost, na zunanji obod, kjer pa kraljujejo skodle. Zato me zanima, Matic, kako je sploh prišlo do tega, da se ukvarjaš s skodlami, da si postal mojster za to? Ja, tako je s to zadevo. Jaz še nisem mojster, bi pa rad enkrat bil, se pa učim, se pravi, od enega najboljših mojstrov se imam šanso učiti od njega. Prav Staneta Grilca, bolj poznan je Kačkov, mu vsi pravijo, kar je velika priložnost in obenem čast zame, da se lahko učiš od mojstra, enega zadnjih, ki še zna z glave narediti, da ni to samo CNC in podobne zadeve. Tako da, tako kot veliko stvari, pri nas se je to začelo praktično na pol po nesreči, pa se je neka zgodba razvila pol iz tega. Kako po nesreči? Ja, majster je iz strehe padel, pa se je nogo zlomil. Pol je mogel iti pa en namaz njega narediti. In tako sva se mi da v bistvu najdla in tudi začela to zgodbo skupaj naprej razvijati. In potem je bilo verjetno jasno, da vsej del hiše mora imeti te skodle, izdelane izpod tvojih rok, Matic. Ja, to so bile dejansko prve skodle, ki sem jih sam naredil. Ker zabiti skodlo je ena stvar, narediti skodlo je pa popolnoma druga stvar. Kaj pomeni zabiti skodlo? Se pravi, to pomeni sama montaža skodle. Aha. To je ta lušten del. Ker narediti skodlo je pa ogromno nekaj časa, truda, znanja, tega se pač ne da kupiti. Nekaj je od občutka, ki ga človek ima dejansko ali prirojenega za les, nekaj je pa, se pravi, nek znanje, ki ti ga mora nekdo podati. Z macesnovimi skodlami, ki jih je Matic sam izdelal, je domiselno dopolnjena fasada lope oziroma kolesarnice. Lopa je z nadstreškom povezana z bivalnim delom hiše. Ker je precej izpostavljena vremenskim vplivom, je Matic pomislil, da bo najbolje, če jo prekrijejo kar s skodlami. Skodle na strehah zdržijo približno 60 let, na lopi morda še nekoliko dlje. Matic pove, da je nekoč popravljal streho s skodlami, ki so bile stare kar 100 let. Neža, kakšno hišo sta si želela, kako ste jo načrtovali? Želela sva si v prvi vrsti domačo hišo. Da ko vstopiš v prostor, da je to občutek topline, družine, domačnosti, da ko zvečer prideš v mrzlo hišo, da vidiš, da kamin gori, sploh v zimskih časih, tudi da bi v njej radi živeli. To je bila ta prva zadeva. Druga zadeva, ki nam je bila pa sploh pomembna, je bilo pa to, da ne želiva samo tradicionalno ali pa samo moderno, ampak želiva to združiti skupaj. Da se vklop v okolje, v katerem živimo, da se pravi zunanjost je tradicionalna, gorenjska, značilna za ta področje. Notranjost je pa lahko tudi s pridihom modernega. Ja. Sej to pa drži. Dejansko navzven se zelo vklopi, ne deluje upadljivo, noter je pa veliko individualnosti. En izmed teh močnejših elementov je gotovo galerija. Odločila sta se, da od tal odpreta gor do slemena. Tako je. Tukaj sta bila že od začetka skladna. Ja. Ta prva zadeva, ki je bila, želiva odpreti prostor, da je to galerija, da se to vidi, da ko prideš v vrhne prostore, ko stopiš dol, da vidiš, ko se otroci igrajo, ne vem, če kdo vstopi v prostor, da veš, dober dan, živijo, tukaj smo, a ne, tako. Ljubezen do lesa in tradicije gre pri Neži in Maticu z roko v roki. Poleg tega je njun dom poln zanimivih detajlov. Takoj opazimo, da tukaj stanuje umetniška duša oziroma strasten rokodelec. Matic vsako Nežino željo še dodobra nadgradi.
Želela si je tako imenovanega pomagalčka, da bi ji lahko hčerka pomagala pri pripravi kosila. Njena želja je bila preprosta, samo 2 stopnički na ima. Matic pa je dodal obris male rokice in nogice. Stvar, ki je zelo markantna v tem osrednjem prostoru, je pa tale miza, ki ima eno v narekovajih nepravilnost. Ne? Kako je prišlo do tega? Na vsaki stvari probaš pustiti svoj podpis in zagotovo je moj podpis pri taki zadevi gotovo povezan s konji, ali kako bi rekel, jaz se s tem ukvarjam že praktično skoraj celo življenje in mi to zelo velik pomen v vseh pogledih. Mogoče, če vskočam, zadeva, ki je pri tej mizi tudi zelo pomembna, je, iz katerega lesa je. Da je to 300 let star les, ki ga je Matic pripeljal domov, ko sem jaz pogledala, spet ena stvar, kam jo bomo pa dala. Jaz si nisem znala predstavljati, da bo pol iz tega ratal to, oziroma da ima on to sploh v mislih. Matic že od zgodnjega otroštva goji posebno veliko ljubezen do konj. Le-ta je bila tako močna, da sta mu starša, ko je bil star 9 let, kupila konja. Ta je še danes pri hiši, pove Matic in doda, da ga zdaj jahata njuna otroka. Svojim prvim konjem je tudi tekmoval v galopskih dirkah, kasneje pa se je preizkusil tudi v spretnostnem jahanju. Se res, gremo še v spalnico, mislim ne dobesedno, ampak gremo pogledat posteljo, ki je pa tudi vaš produkt, ne Matic? Ja, tudi en izmed njih. No, to sva naredila v sodelovanju z bratcem, ker se Ivrke tiče, nimam kaj zraven početi. Tako da se prav podnožje je naredil Nejc z vsemi predali, izvlečnimi in podobne zadeve. Se prav bolj te tehnično dovršene zadeve, kar se pa tiče samega dizajna. Sem pa seveda sam naredil. Torej spet en tradicionalni spoj med lesnimi elementi. Tako. Verjetno pa zelo praktično pride prav tale ambientalna osvetlitev pod posteljo, ne? Ko moraš iti po noč otroka malo pokriti, da ti ni treba cele hiše osvetliti, je super, stopaš dol, vidiš, kam stopaš, kam greš in kako prideš nazaj do Matice. Očitno se brata Nejc in Matic res odlično dopolnjujeta, neverjetno. Pri njih sem se poigral z mislijo, komu je bolj sekira padla v med, ali ženama ali možema. Kaj pa vi mislite? Možema. Ženska podpira 3 vogale. A to je res drugače, lahko kaj reči, ja. Ampak super, če mož vse 4 izvede, a ne? Brez tega pa ne gre. Ne, jaz mislim, da taga, kot je Matic, si ga pač vsaka želi, tako, da se pa tako dobro razumemo, glede da živimo eden zraven drugega, da se brata dobro razumeta in posledično tudi midve kot partnerki svojih partnerjev in midve kot sosedi se mi pa zdi sploh pomembno, ker če deliš skupno dvorišče, skupaj otroci rastejo, kaj si želiš boljš kot to, da greš lahko k sosedi po cukor? Ja, seveda. Pa da otroci kapletajo, pa da je to, da je družna, da je šundar, da so tudi neumnost, če je treba. To so same lepe stvari.